Zdravo, zdravo. Moj današnji gost je znanstvenik, jedrski fizik, ki je znanost zelo uspešno povezal v poslu in 20 letih zgradil podjetje z več kot 300 članskim kolektivom. Jaz sem bil rekel preprosti jedrski fizik, a veš, tiste tri delce protone trka, to znam, a ne? Je človek, ki zna slovensko znanje prodajati globalno in ve, kako bi morala znanost in gospodarstvo sodelovati. Zdaj, v šali zdaj rečem, 20 years ago I was a scientist. And then I turned to the dark side. Je soustanovitelj podjetja, ki znanjem svojih strokovnjakov spreminja načine zdravljenja raka in postavlja nove smernice v medicini. Na začetku to niti nas ni toliko zanimalo, ko smo rekli, to ni to. To je vsem tak making, ko sprašovanje, kako pa rabeš kliniko krmiljenje. Dragi moji, moj tokratni game changer je dr. Mark Pleško, soustanovitelj in direktor podjetja Cozy Lab. Uživajte v najni vožnji. Živjo. Me veseli, zelo sem ti hvaležen za čas, mene ki mi ga namenjaš. Čeloma vedno vprašam gosta, ne, kako bi rad videl, da ga predstavim. Vsakeč, ko povem zgodbo o sebi, pa ko povem zgodbo od Cozy Laba, vsakeč malo drugače povem. Mogoče zato, ker mi je dolg čas iste stvari govoriti, mogoče zato, ker je toliko velik stvari zapovedati, pa potem se vsakeč na novo spomnimo. Ne? No, jaz sem rekel, da zame si game changer, ko si prepoznana ne, kot znanstvenik, ki je na nek način prestopil v gospodarstvo in v 20 letih zgradil podjetje, ki prodaja globalno, pa ki je 300 članski kolektiv skup zbralo, pa ki živi od znanja. A sem tle falil? Si dobro povedal? Pa dober se sliš, ne? Se pa sliš bolj, kakor je v resnici, tako zmeram. Kdor se zna dobro prodati, ta je slav, pa ta je dober, kdor se pa ne zna prodati, pa je geni, pa ljudi ne vejo zanga. A se tebi zdi, da je Cozy Lab zaradi tega uspel, ker si izjemen znanstvenik, ali zaradi tega, ker si bil mogoče predvsej boljši komercialist, prodajalec, poslovnež med znanstveniki? Mislim, gotovo to, pa zato sem prbita, ne? Mislim, veš, zato se poznaš, kaj je že on aforizem od, mislim, da je Bernard Choy rekel, ne? Imaš dva tipa človeka, ne? Razumske pa ne razumske. Ne? Ja. Razumski človek pač sprejme okoli svet, kakor je, in se prilagodi na sveta. Ne? Uh-huh. Nerazumni človek hoče pa zmeram po svojem bi obliki spreminjati. Ne? In ves napredek pride od nerazumnih ljudi. Ne? In gotovo je koristno biti brihten, ne? Ker če z brihten nasploh v življenju lahko naštudiraš ali pa pogruntaš ali pa ugotoviš prej. Rad se te pa tudi napovedal, da si v bistvu človek, ki skozi lebom poskuša spreminja določene smernice v medicini, recimo, da je protonska terapija nek alternativen način ali pa nova generacija zdravljenja z obsevanjem za rake. Okay, sem čist po naključju sem prišli do tega. Ne? Mi smo delali, pač jaz sem prej delal pospeševalnike kot fizik, ne? Sem se začel ukvarjati za krmiljenje teh pospeševalnikov, ne? In pol sem eno kipu šli, in tam sem rekel, vse kaj pa, če bi eno firmo naredil, se to pa bi pa ljudje rabili. Pol se pa skaže, da pač takih pospeševalnikov se da pa bolj v kompaktni obliki, ne tako velika ta ocerno, pa tudi uporabiti za tako zdravljenje, ne? In to ljudje so že delali. Ne? Na začetku to niti nas ni toliko zanimalo, ko smo rekli, to ni to, to je vsem tak making pospeševalnik, kaj pa rabiš kliniko krmiljenje. Ne? In se pa skaže, da recimo tak kontrolni sistem, krmilni kontrolni sistem je štirikrat več dela za zdravljenje raka, kakor pa za znanost. Ne? Jaz, ko sem prvič poslušal, ko mi je svak razlagal, kaj delajo v CERN-u, vprašanje moje je bilo, aj to nevarno za planet, a vi lahko tam zajebete, pa vsi mi počmo. Ker res lahko naredijo v CERN-u, verjetno zato je pa se nula, ne? Ampak hipotetično bi množilo to. Oni delajo nove delce. Lastnosti teh delcev še ne poznamo. Zdaj, oni te delce naredijo, te delce so izjemno kratkoživi, nastanejo in razpadejo in potem iz teh razpadov hoče ugotoviti lastnosti tega delca. Hipotetično bi pa lahko ustvarili eno miniaturno črno luknjo, ki bi vas začela žret vso snov okoli sebe, a ne? In pa bi požrla cel CERN, celo zemljo in celo vesolje. Nevarno. In vi to krmilite? Mislim, mi krmilimo pospeševalnik, ne črne luknje. Ja, s tobom. Ampak kako bi za nekega laika, nekega poslovneža poskušal povedati, kaj pravzaprav delate? Krmilite pospeševalnike, to je tako malo imaginarno, a ne? Te zanima, kako je tam moja uro narejena, a ne? Recimo, kaj ošti naredil, ti še v horarju, pa rekel, da lahko ti odpreš to uro, pa bom videl moj tele zobnike, ko se vrtijo. Ne? Kaj pa fizik naredil, bo rekel, da bom jaz tole uro lepo vrgo ob steno, da so razbila, pa bom videl, kaj ven leti. Ne? Pa bom videl, tam je še en zobnik, ven sa ne vem točen, kje je ta zobnik. Dej mi še en uro. In na koncu fizik je na 100 tisoč, ne milijon ur vrgo ob zid in bo iz vsakega tega, vsake se uro malo drugače razbila in počas bo tako skup sestavil, evo, zdaj pa vem, kako je bila ura narejena. Bi lahko rekel, da imaš ti nos, kako nek
nekaj, kar je, ne vem, so bazične raziskave dale, kako to aplicirati do neke uporabne vrednosti in da je to prostor, ki ga Cozy Lab zaseda. Zato, da ti štekaš, kako en biznis deluje, a ne? Moš ti verjetno 10-20 let delati v temu biznisu. A ne? In češ pismo, ej, zato, ki jaz sem 10 let v temu fohu, vem, da bi ljudje to rabili. Razumeš trg, ugotoviš zakonitost industrije, v kateri si, in vidiš nek prazen prostor, ga še meni doseg. Jaz sem znanstvenik, jaz sem 20 let bil znanstvenik, a ne? In sem počas pogruntil, a ne, aha, evo, zdaj vsak pospeševalnik rab to pa to pa to pa to. Kaj pa, če mi to, kaj pa, če mi to ponuje? Kolikšen del misliš, da je sreča v poslovnem uspehu? Ful. Mislim se, da je tako. Sreča je ta glavno, a ne? Ampak en dober podjetnik je pa tist, ko pri sreče mim njega, da jo zazna, da se zaveda pa za zagrab za čop. A se lahko dotaknemo malo vodenja, recimo v Cozy Lab, 300 ljudi, a ne, zdaj nekje cirka. A je vodenje tega kolektiva drugačno, kot recimo neke druge firme, ki nimajo tako visoko izobraženih kadrov, recimo v povprečju? Jaz bi rekel, da je drugač do neke mere pa isto. Ne? Vsi ljudi smo rdeči pod kožo, vsi imamo svoje egote, vsak človek hoče, da se ga pohvali, da se mu pokaže, da se ga upošteva. A je težava dobiti take ljudi? Težko je dobiti ljudi, ki se ujamajo v kulturo firme. Ne? Mi imamo tako kulturo, ki se trudno biti odprti, pa da je veliko debate, pa tako naprej. Ne? Najde take ljudi, ki v takem okolju dobro delajo, spet ni enostavno. Samo, če bili pa drugačni, bi pa enemu drugo ne pasalo. Ne? Tako da že zaradi to je to. A pa je fluktuacija problem v vašem podjetju ali pa nasplošno v vaši dejavnosti? Prav vidim. No, večje, ki postajamo, večje fluktuacija. Ne? Zdaj recimo tam 10% pri nas. Ne? 10% ljudi na let zamenja. A imaš naslednika v firmi? Jaz delam na tem, da bi bila firma samostoječa, ko se reče sustainable, da bi lahko delovala tudi brez tega, da sem zdaj jaz sklepa, da okoli skačemo. Ne? To pomeni, ni to, da imaš enega naslednika, ampak moš postaviti strukturo. Kaj pa misliš, da bo ta zadnja stvar, ki bo še najtežja, recimo, da nadomesti tvojo prisotnost in tvoje delo v Cozy Labu? Bi rekel, avtoriteta, ne, ki jo jaz imam, a veš, se sam veš, mislim, ustanovitelj ima neko auro okoli sebe, ne, ne zan direktor, ampak to je ustanovitelj, ta očitno mora biti Jack, ne, a sem res ne vem, ampak zgledam pa tako, ne, in imam neko avtoriteto zaradi tega in to avtoriteto pridobiti, ne, po moje najtežji. Takega človeka bi si želel, ne, ki bo znal najdeti to razmerje in bo tudi imel avtoriteto, a ne, da bo lahko in proizvodni rekel, fanti, ja vem, vas razum, sem dejte vse na vas tisniti, ker to je toliko važno, hrati bo prodajalcem, bi rekel, jih uspodbuja, da bo prepeljal nove posle. Pol, ko sem še odločil, da greš penzijo, pa ko še ta problem pri se prešel, si lahko mentor podjetnikom, ki so nekaj korakov zadi, ne, ali pa coach. Ne. Lej, z veseljem se, bade, se veš, kaj pravi ljudje, kaj so izkušnje. Izkušnje so napake, ki si jih zapomnimo. A ne? In jaz jih očitno toliko naredil, a veš, ne? Da, evo. Kako pa izbiraš, kam boš širil svojo dejavnost? Se sem povedal, ne, začeli smo s pospeševalniki, potem smo začeli delati pospeševalnike za medicino, pa smo videli, da poleg tega, da ti krmiliš pospeševalnik, a ne, je treba krmiliti tudi tisti, kjer je pacijent. Pa so oni rekli, a vi to znate, smo rekli, če znamo pospeševalnik, bomo tudi to krmili, ne, bomo pač vse softver, a ne, bomo naštudirali, pa bomo to naredili, a ne. Kje recimo zdaj še vidiš, da bi lahko bila neka taka spet industrija, kjer bi to svoje znanje lahko aplicirali pri njih? Malo smo probali različne stvari, a ne, recimo smo z energetiko smo se ukvarjali po naključju tam spet z enim znancem, oni so imeli nek projekt nekega mikroinverterja za te sončne celice, zelo fotovoltaične celice, ampak pa tist projekt ni šel skos in mogli mi veliko vložiti v to, da bi spet razumeli to energijski trg. Zdaj, če bi ta produkt uspel, bi se ta prodajal, bi mi pa bi še kdo prišel, pa hotel še kakšno modifikacijo, pa bi se naučil, pa bi tako počas noter lezli. A se ti zdi, da recimo zaradi tega, kaj vaša dejavnost tako, da znanosti delate, da vam država kaj pomaga pri pridobivanju posla, pa ne vem, zato, da vas promovira nekje. Zdaj, za promovirati, ja, za posel pa ne. Jaz mislim, da tukaj tudi ljudje delajo napako. Ne? Mislim, jaz mislim, da v Sloveniji naša ekonomska dominacija je super. Če gledaš Cozy Lab 300 ljudi, takih firm je v Nemčiji na to. Ne, a ne? V Sloveniji smo pa mi ene zmed ta glavnih, ali pa najboljših. A ne? Zato smo mehni. A ne? Hkrati pa Slovenija še zmeram ene zmed 27 ali 28 članic Evropske unije. Moram pa res pohvaliti, no, našo državo, ker imajo zelo veliko sluha. In tudi radi pomagajo, radi poslušajo, radi se tudi pohvalijo z nami. A ne? Tako da, mislim, da tukaj je v redu. No? Se mi zdi, da bi ti lahko imel en odgovor ali pa neko vizijo, kako bi lahko
znanost in gospodarstvo bolje sodelovala? Kje misliš, da je še ta potencial, ki ga ne izrabljamo? Prvi nas imamo akademija, unslovno, ko še stoje, puni sam zase nekaj razvijajo, ne, vse imamo dobre članke, pa dobre znanstvenike, ampak mi ne znamo tega spraviti v industrijo. Nemci, te so cari, le, koliko imajo oni to, pa industrijo, pa tako naprej. Greš v Nemčijo? Pismo, ne, mi, Nemci, mi imamo vrhunske znanstvenike, Nobelovce, ampak lej, v industrijo pa ne znajo spraviti, ne, leta Američane, koliko so dobri, ne. Greš v Ameriko, pa praviš, dej, pismo pa teli inštituti, pa teli, to moš je to Silicon Valley, pa tam visije, pa privatni nar, drač, ni nače, ne. Očitno ni to, da smo sami Slovenci slabi, ne, ampak pač je težko, ne. Jaz sem mogočen človek, ker sem prišel iz ene kulture v drugo, ne, pa sem zira v šali, zira rečem, 20 years ago I was a scientist, and then I turned to the dark side. Evo, zdaj sem pa v biznisu, a ne? Tako da pa se vsi smejo, tudi znanstveniki temu, a ne? Ej, a je kaj nevoščljivost iz strani kolegov, ki ste bili včasih skupaj na Štefano? Zdaj, da bi jo kdo men direkt v glavo vrgo, a ne? Tega ni, a ne? In tako je moj isti športni disciplini, a veš, če bi jaz še ostal znanstvenik, a ne, bilo mogoče več tega. Tako pa reče, v redu, lej, jaz sem najboljši znanstvenik na Štefanu Mark, ti si pa najboljši podjetnik, vse v redu, lej, vse sva, a veš, tako da mogoče, upam, da je tako, no. A je Slovenija boljš destinacija za posel ali boljš destinacija za življenje? Ali pa kako bi mogel mi razvijati neko tako edinstveno prednost te naše države, družbe? Mi, Slovenci, smo kot narod, kot kultura, smo enakovredni katerim kot drugemu narodu. Ne? Vse, kar se da po nešku, je zada tudi po Slovenci povedati. Gospodarsko gledano, ne? Nas je pač 2 milijona, a ne? In to je na ulici v Beijingu. Ne? Tam pa valjda mi ne moramo tekmovati s Kitajci. Naslednja stvar, ki moram tudi poudariti, je to, ti vzem zemljevid Evrope, poiš eno pokrajino znotraj Evrope, pa zahtevi, da tam ni, da ni znotraj tega kroga leži več kot 2 milijona ljudi. Kje što najde? Slovenija z tega vidika je vukojebina. Pač je mehna držela, pa malo ljudi ima. Ja. Tako da jaz bi tele malo pogledal. Ne? Mi lahko delamo samo tiste stvari, ki se jih da na trgu prodati z visoko dodano, z relativno visoko dodano vrednostjo, če jih delajo mehne enote. Od teh globalnih izzivov, s katerim se naš planet ukvarja, ne vem, kaj se ti zdi, da je največji problem? Ne, jaz veliko razmišljam, zdaj, da mi je odgovor, priznam, da ga nimam, mogoče problem tem, da ga ben nima. Ne? Pač mi ljudje smo taki, da nimamo mire. Gremamo, kar lahko. A ne? Nimamo mire. Ker spet logično, zato ko včasih smo bili mi, kva smo mi bili. Mislim, a veš, umno orangutan nas je nagonil, mi smo bili bogi in smo se mogli boriti za vse, kar smo lahko, da smo sploh preživeli. Zdaj smo pa kar nekrat on the top of the pyramid. A ne? In zdaj mi še zmeraj se enako obnašamo, se grebemo in mi hočemo zmeraj več, zmeraj bolj, zmeraj hitrejš, a ne? Ker je to v naši naravi. Sprava, evolucija je na dolgi rok pogubna, če te ne, pravi ne, ne, evolucija je pametna. Ne? Mi bomo pač sebe uničili, pa planet uničili, ampak ne bomo čisto vsega uničili. Ne? Ja, mi nismo mi bistvo evolucije ali pa center evolucije. Ne, pač, vse je v redu, pač evolucija se igra. Zdaj pa, a smo mi, zdaj pa vprašanje, a ne? Ali smo mi toliko sposobni, ne? Racionalno se zavedati tega, to je pa zdaj ta velik izziv, ali bomo mi, tako smo rekli, zato da lahko nas živi milijone, milijone v mestih, se obnašamo manj kriminala, manj nasilja, manj ne, tega, bi rekel, prav instinktov, a znamo te instinkte tudi zavred takrat, ko gre pa za globalno vprašanje. Mogoče moraš, ko boš v penziji tudi o tem razmišljati, ne? Da boš filantrop na tak način. Lej, sej, če bi hotel svet reševati, šel politiko, a ne? Jaz ne znam. Jaz sem bil preprosti jedrski fizik, a veš, tiste tri delce protone trka, to znam, a ne? Že biznis je kompliciran. Zanima me, kje ti misliš, da je problem, da se je tako nezaupanje v znanost pojavilo, kakor je zdaj s telimi cepilci, proticepilci? No, to je pa tudi taka tema, ki skozi razmišlja. A veš, pa bereš od Galileja, pa nazaj, pa... Jaz mislim, da je to zmeram bilo. Ta nezaupanje, ne? Nespoštovanje avtoritet, ne? Posploševanje z enega primirja na vse, nerazumevanje statistike in vsega tega. In večji del človeške zgodovine so te ljudje vladali in so te ljudje imeli kontrolo na tem. Te, ki so dvomali. A Galileo je rekel, da je zemlja okrož. Pa po ceni odnesu. Ne? In se zdaj isto, ne? Antivekseri so izjemno zagnani. A ne? Zato, ker to so ljudje, ki se enostavno čustveno ne prenesejo ne? Nekih takih gresnic in zdaj smo pa sami krivi, a ne, znanstveniki pa inženjeri, ker smo si izmislili internet pa socialna omrežja, a ne, ker s tem smo pa omogočili vsem ljudem, da zdaj pa, da se sliši med sabo. Yeah. Zdaj pa vsak pač lahko na nek YouTube nekaj reče in pa i unik enak razmišlja, ga bo začel lajkati in se bojo med tem med sabo dobili, yeah. Pa spet tako.
militant ljudje so zmerom bolj glasni, kot pa velika večina, ki ni militantna. Mm. Znanstvenikov je tok, ampak onih so proti, se jih bolj sliš, ki se bolj derejo. Kaj bi bila tvoja asociacija na vrhunski produkt? Jaz bi rekel, če me prašiš vrhunski produkt, iPhone. Kaj je vrhunski marketing? Kaj ti je asociacija za to? Ti pa Apple tudi lahko, ne? Recimo, a ni vrhunski, mislim, Apple je vse ljudi nategnil po doma, a ne? Ne, zadovoljni smo mi. No, to je ta pravna teka, veš? Asociacija za zadovoljno stranko. Če mi ti reče zadovoljna stranka, pol jaz zmeram pomislil na to, koliko se jaz trudim, ne? Da bi ustvaril partnerski odnos stranko, ker to se mi zdi, stranka je zadovoljna takrat, a ne? Kaj ima občutek, da ti delaš za njo. Zadovoljna stranka je tista, a ne? Se ti res ne ukvarjaš in ki daš ti, da je ona in kontrol, evo. Kozi lepe pa tudi tvoj dream business. Dream job, ali kaj, ne? Yeah. Evo, dream job je direktor Kozi lepa, tako. Bravo. Mark, zdaj pa za konc, sam še en stavk in povoj eno mislo, ki bi jo podelil s temi mojimi gledalci. Jaz bi rekel, delajte to, kar vas se doseli v življenju, to je najbolj važno. Mi živimo v družbi izobilja in bogatstva. Mogoče to, prvič v zgodovini, da je taka, pa mogoče nikoli več ne bo, a ne? Dajte to izkoristiti in ostanite ljudje, ne se pa hrat za uspehom pa za bogatstvom, a ne? Ampak pomislite, kje so tista res bogatstva, ki jih človek ima. Bogatstvo je čas, bogatstvo je družina, bogatstvo so prijatelji, ljudje, ki te marijo, ljudem, ki jim je važen, da ti obstajaš na svetu in ki je te važen, da oni obstajajo. S tem se morate hvarjati. Hvala. Ajde. Super misel. Upam, da si bil zadovoljen. Odlično, jaz upam, da si bil ti. Hvala ti za čas.